Jaz navadna gospodinja, ne? In bi me mogoče le zanimalo, kako se vi pravzaprav sploh lotevate prevajanja, prevodov, ne? Ker Sovre je znan bil potem, da je rekel, na en strani je lahko prevod tista metempsihoza pesnikove in prevajalčeve duše, na drugi strani pa lahko čista interpretacija prevoda. Kaj zdaj, kako se vi lotevate? Nekaj ste povedali vmes, ampak vendar, pri drugih rečeh. Nič se ne sme izmišljovati, nič ne sme dodajati in nič ne sme spustiti. In hkrati mora biti vse rime tako poštimane in ritem tako poštiman in na glasi mora biti tako poštiman tako. In naravn ritem besed mora biti. Se pravi, kot ljudje govorijo. Tole sem imel hudo, ker sem imel sovretega sonagrajenca, ki je nekaj prevedel. In on je, ko sem jaz to rekel, da mora biti v poeziji, ko jo prevedeš, naravni besedni red. A veste, tako da, če bi jaz napisal sonet v prozi, mogoče kdo niti opazi ne, da je to sonet. Zaradi tega, ker je to naravn. Zakaj bilo bi takole, kot sem zdaj le govoril? Popolnoma noro je to. To je samo zato, ko smo imeli slabe epigonske pesničiče, ki so si izmišljevali umetni pesniški red, zato da so jim na glasi skup prišli. A veste, tudi imamo vse, nekateri izrazi so sploh taki, nekatere krajšave, besed in tako naprej. Samo zaradi tega, ker se je vodnik pač ni vedel, kako naj bi postavil zadevo, pa je pač posilil, da tako rečem. Zakaj bi se temu sledil? Prisluhnimo, pa seveda, jaz imam en zborni jezik, jaz pravimo srednja slovenščina neke vrste. Tudi, ko prevajam, se držim načela, še enega načela se držim, da je glasovna podoba primarna. Se pravi, jaz bom spoštoval, na glas mora biti enak pri rimi, pri obeh. Ne pa, da bo enkrat pisal tem, enkrat pa njem. Pri njem tem. To ne gre. Mora biti tem, vem. Ljudem. Tem, ljudem. Ne vem. In to je vse. In samo to počuje. In tisti drugi so redil so nagrajenci ustanjače. Pa to pa ja ni poezija potem. Seveda, ki je imel tekst narejen, eno dramo antično. Senegašnik. Tako, ja, Senegašnik. In je bil odličen škandal, se smo potem vse, jaz Senegašnika simpatiziram, zato, ker je zelo dober z enim mojim pacijentom, torej z enim pesnikom, ki je moj, za katerega jaz sem dolga leta skrbel. Ta pesnik je potem, ko so starši tega pacijenta mem prepovedali, oziroma zagrozili, da mi bodo otroke ubil, to je čisto. Jaz nikoli ne lažem. Vse, kar povem, povem pa resnici in tudi malo se, kar povem. Moji dvojčki so bili v nevarnosti in takrat se jaz moral nehati za enega pesnika nekako ga psihološko vzdržvati in je potem Senegašnik to prevzel. In to vsakemu čast in upam, da bo še naprej delal to. Tako da ni bilo nobenega spora pa nače. Ampak hočem reči, pač to so moja načela. Treba je tako narediti, kot je treba. Vam pa kar precej grozijo. Kako? Ja, pri gospodarju prstanov bi vas tudi hvala bil. Ah, niso me, ne, ti so otroci bili, ne, kako bojo. Če ste taka grozilna pisma so pisali, no. Ja, pa to so se malo hecali. To so ljudje, ki živijo, to so eni fantasti, ne, to živijo v eni fantaziji, pa napišejo, jaz sem res napisal, pejmo v gradotu, pa mu zažgimo, pa so napisali, kje stanujem, pa tako naprej, ne. Na, pa sem zavarnil, ne.